Moj načrt je bil, da ne bom danes nič govoril, ampak očitno to ne bo tako, ker direktorice Posavskega muzeja iz Brežic pač ni, morala je, nujno je odsotna, tako da ne povem jaz par besed za to priložnost. Mogoče 3 stvari. Prva, zame je današnji dan lep dan. Jaz ga razumem kot dan donatorjev. Prvi donatorji ste vi, ki ste si vzeli čas in ste prišli sem in ste mi donirali svoj čas. Hvala vam. Drugi donator je seveda Posavski muzej Brežice. Doniral nam je uporabo tega prostora. Jaz mislim, enega lepših v Sloveniji sploh. Tretji donator sta ta naša glasbenika, ki bosta nam polepšala ta dan. Posebna zahvala gre tudi mojemu nekdanjemu sošolcu, ki je doniral in omogočil tisto razstavo o mostovih, ki se nahaja v mestu ob Kosah. Ne želi biti imenovan in to bom spoštoval, pa vendarle najlepša mu hvala še enkrat. No, in na koncu, če vsi nekaj donirate, teli verzi, ki jih bomo zdaj prebrali, oziroma jih bojo prebrali recitator in recitatorka, je pa moja donacija vam. In tudi te drobne knjižice, ki so tukaj, je tudi donacija vam. Tako da vljudno ste povabljeni, preden odidete, si jih vzemite v spomin za današnji dan. Druga stvar, ki jo hočem povedati, moje srce je razdeljeno tako na 4 dela. En del pripada Ljubljani, en del Zagrebu, en del Jesenicah na Gorenjskem in en del Brežicam. Zakaj Brežicam? Zato, ker po mojem mnenju so leta, gimnazijska leta ali pa leta srednje šole tista, ki se vzpostavijo najgloblja, najtesnejša in verjetno najdaljša prijateljstva. In da zaključim tole svoje izvajanje, naš sestanek, naš zbor tukaj je na nek način samo izgovor. Izgovor, v bistvu je pa to generalka učence oziroma dijakov 4. B razreda in obeh paralelk letnika 1975 pred našo 50-letnico mature, ki jo bomo praznovali naslednje leto. Tega se že na zalogo veselimo. Gaudeamus igitur. Most v Loki tam stoji, leta in stoletja, nešteto dni. Kot orel iz nadkalne reke, visoko nad globoko vodo, s kamnitimi rokami obreži se drži. Ne dež, ne sneg, ne veter, ki pošilja jih nebo, ne stori mu hudo. Le kamenje klesano zasije bolj lepo. Razprl svoja je mogočna krila, oprtal si vozove in ljudi, da jih ponese preko vrtinčaste pasti. Ljubezen most je med ljudmi, nevidna sila ga zgradi. Takrat prav vse se spremeni, morda zdrži, morda čez čas, tolmune hladne strmoglavi in se potopi. V kletki. Vedno več je tistih dni, ko mi moči je videti, kot da v kletki ždim, klenjen, zgrbljen in mučim.
a v resnici vklenjen sem minljivo svoje to telo, kjer dihati je bolj in bolj težko. S pogledom zrem življenje, ki vzneseno valovi, strastno plameni, mimo mene žubori, prav nič ga ne skrbi, da mi pohaja sapa, usihajo moči. A se vam ne zdijo jutra najbolj krasna in obetajoča? Prvo sonce iz meglic jezera zaspanega, ujelo je korake moje, na grebenu bližnjih gora, med drevesi gozda stoletnega. Prvo sonce jutra zgodnega poraja nove upe, radosti, načrte zmagoslavne, prvenstvene smeri, tudi tesnobe stare, stiske in skrbi, pesmi neizpete, dvome, trpkosti. Prvo sonce dneva sinjega zaupno na uho mi šepeta. Usodi malo marje za spomine in za načrte tvoje. Ne razodene ti načrte svoje, zato uži trenutek ta, vreden suhega zlata. Verjamem, da ima vsak nek raj, morda namišljen, morda pa je ta raj resničen kraj. Moj mali raj. Tam med hribi lesena hišica stoji, roke staršev v njej mi je videti. Mojemu očetu bila je mali raj, večkrat rekel je, raj za vekomaj. Starše moje res je zasvojila, mnogoletju nase z delom priklenila, da bi jo na koncu meni prepustila. Zdaj njega, nje več ni, a hišica še vedno tam stoji. In danes se mi zdi, da tudi moj košček raja v njej živi. Zdaj vem, eno željo imam, nasledniku, da jo predam, da tudi njemu bi bila, kot je vsem nam. Sem zares bolan, sem le daleč stran, tvojih vrat ne odprem. In plavat ne znam čez tvoj ocean, in vem, da ne smem čez tvoj greben. Teh nekaj besed boš našla na tle, čez 100 in več let, ko tu bo spet let. Kolhozniki. Hoj, kolhozniki, moji dragi prijatelji. Kot bratje in sestre mi, vse od gimnazijskih dni, nikoli Rusije vedeli. Hoj, kolhozniki, moji dragi deloholiki, so skupne nam bile skrbi, kdaj bo kdo sam doma, da čas ne bi šel v nič, da ga ne bi vzel hudič. Gostilna židana, še hišica lesena ali zidana, naš drugi dom bila in da ne bo pomot. Zgolj mladosti svoji smo dali prosto pot.